Zdaj pa zdaj tudi v mojem imenu, kaj sem poštan posec, Rožen Kmet, tako danes tudi v funkciji kot ena iz vodstvenega kadra novostvenega podjetja, Eko Podjetja d.o.o. Ker div ključ mislim, da je to sodelovanje in povezovanje. Umil se bom na dve kratke teme, kaj se tiče samega prenosa znanja in pa svetovanja, sposobnosti svetovalcev in tega kompletnega dela. Moje prepričanje je, da mi imamo praktičnega znanja za kvalitetno pridelavo slovenih dovolj. Oziroma vsakega področja najdemo eno specializirano kmetijo, ki ima top pridelavo. Tudi evropsko primerljivo, hoče po kvaliteti po obsegu. Je pa res, da po povprečju tega znanja ne dosegamo. In mislim, da je to glavni izziv, kako to znanje horizontalno dansko razširiti, da se to znanje, ki v Sloveniji je obstajati nekaj tradicije, tudi mogoče pri seminarstvu, da se to, to razširi. In pri srpecem prenosu znanja v posvetovanju ni bistvo informacije. Zdaj nas vse informacije so dosegljive. Na internetu najdemo marsikaj. Bolje vprašanje je to, kako to implementirati v prakso. Ne? In če malo mi govorimo nekam odnosu med svetovalcem in neko stranko, če tu ni zaupanje, ne? Če tu ni nekega res, da nekdo vide, da ti je mar za njega, da mu res hočeš iz srca pomagati, ne? Če ta druga vsega tega ne čuti, ne bo verjela. In ti lahko preneseš ne vem kakvi postovin načrt, ne vem kako novo seme, novo rastlino, ne? In vse razložiš, če to ne bo tebe verjel, pa dansko delo,